En lep pozdrav v novi oddaji Kuhajmo z malinco. Danes imamo eno posebno gostjo, ljubiteljico peke tort, tortopekarco, Nino. En lep pozdrav. Nina je v bistvu iz tega, da je bila ljubiteljica peke tort, pa še vedno rada pečeš torte, ne? Ja. Razvila biznis. A nam poveš, kako trgovinco imaš? Imam trgovinco s pripomočki za peko. V trgovinci najdete vse, kar je za dekoracijo, kar je za pripravo tortic, pa en kup enih nasvetov iz prve roke dejansko od nekoga, ki je pekel. Jaz sem pravljeni trgovinci in to spolno veš, kaj bi kupil, toliko fajnih stvari ima. Na tisti, ki radi pečete, morate pogledati, ima pa spletno in fizično trgovino, tako ne? Tako je. Zakaj pa si razvila, mislim, zakaj si šla v to trgovino? Kako ti ideja? Moja prva služba je bila v trgovini. Okay. In ob tej službi sem odkrila še strast za tortic. Ko sem mogla speči za otroko prvi rojstni dan tortico, je bila cena torte kar visoka in sem rekla, jaz bom to sama naredila. Okay. Tako da lotila sem se prve torte, ki je bila katastrofa. Okay. Eno leto je peka čakala. Okay. Potem pa za drugi rojstni dan pa sem rekla, dobro, če vam že vse mislim, pripomočke, pa vse to, kar sem nabavila za prvi rojstni dan, lahko zdaj naredim še za drugi rojstni dan torto. Pogledam kak tutorial mogoče, ne, ker prvič ga nisem. In potem je nastala lušna tortica in potem, ko je ratala lepa tortica, potem me je peka potegnila. Tako da ja, potem so bili vsa praznovanja, so imeli mojo tortico, časoma je bilo teh tortic kar nekaj. No. Kar velik, ja. Potem pa, odkrila sem, kako si poenostaviti izdelavo tortic. Okay. Se pravi, prvo sem jaz delala figurce, vsaka punčka je imela svoj obrazek, narisano, vse ročno delo. Potem sem odkrila neke printe, ki si jih lahko obrezoval. Okay. In ta print sem jaz postavila tako pokončno in dejansko potem ta print je nadomestil tisto figurco, ki je bila prej na tortici. Da imaš v bistvu kaj unikatne napise za tortice. Te printi so dejansko pač ja, vsaka stranka si zmisle, kaj bi imela. Kaj bi imela gor, potem sem te printe začela pač odprla podjetje, delati printe, pa napise za na tortice. Okay. Se pravi, ne, vse najboljše nas je, ali pa ne, lahko se naredi logotip, dejansko se lahko naredi kar koli. Ja. In ja, ob tem pa hkrati še sanjala o trgovini, da bi bilo kaj več, kukor sam to. Dejansko pač je tisoč in en pripomoček za peko, pa pet pa tja kupit, pa pet to tja kupit, pa tja. V glavnem zdaj pa vse na enem mestu. Vse na enem mestu. Ja. Odlično. Tako. Fajn delca. In mi dve smo se danes odločile, oziroma jaz sem na tako je bil, bila sem pri nje v trgovini in smo se pogovarjali malo, kaj bi lahko delali in kako je prišla svoj ideja na kek popse. Jaz sem imela lepe tiste palčke, ali kaj je že bilo te dekoracije? Ja, pa perlice, pa posipe, različne barve. Pač popsi so ena taka fulušna stvar. Ful jih je preprosto narediti, če jih znaš narediti. Ja. Dejansko. Jaz še nikoli nisem delala, teda dan se učim prvič delati kek popse, pa jaz sem ful, eni pravi, da so ful zahtevni. Ti pravi, da če jih znaš, so enostavni. Ja, če jih pa ne znaš, moji prvi popsi so bili katastrofa. Okay. Iz palčk so mi padale v čokolado, to je ponavad ful pogost problem. Pol tista čokolada se nikako ni hotla obliti, bela čokolada se mi je sesela. V glavnem pač vse, kar je šlo lahko narobe, je šlo pri popsih narobe. Ok, danes smo pa naredili vse prav. Danes smo pa naredili vse prav, ja. Ok, dobro, delamo malo zdravo različico kek popsov, tudi da jaz predlagam, da mi nekaj začnemo, pa ima sproti še kaj fajnega povede. Super, zmenjeno. Ok, povej. V glavnem, ja, začele bova s tem, da bova ločile beljake pa rumenjake. Ok, rabimo 6 jajc. Tako. Torej smo rekli, tudi da posode imamo za mešanje jajc. V bistvu jaz imam ful lahko verzijo pač tega ločevanja jajcev, ker si kar takole primam v roke. Okay. In dejansko tako ga najlažje ločeš, pa nikoli se ti ne razlije. Okay. Tako. Dobro, kjer ti to naredi? A imamo to še en krožnič? Ja, bom dala en krožniček. Dejansko tako lahko čist ločeš rumenjak od beljaka. Aha, cool. Ker meni se je tale varianta, vedno se mi je zataknil ta rumenjak v neki in se mi je razvil, kar pa ni fajn, ko stepaš beljake. Yeah. Dejansko beljaki morajo biti sam beljaki, ne rumenjaki. Še ne biti tiskar. Ne smije biti rumenjaka noter. Ok. Še eno jajčko, bomo pa to zmikseli, ne? Tako je. Vsako posebej. Ja. Torej, zdaj imamo prvo rumenjake. Zdaj bova dale sladkor v rumenjake, beljake bo še malo pustile. Ok. A vidiš, koliko lahko pol primeš pa ga da ste. Lahko? Roke miješ. Ok, tole imamo. Zdaj bova smo rekli, beljake imamo pustile v rumenjake, pa bomo dale sladkor. Uporabljaj bova malo eritritola, pa malo kokosovega sladkorja, tudi namerila mešancev, pol približno. Koliko smo rekli, da imamo dale 100 gramov kokosovega sladkorja, pa 80 gramov eritritola. Tako je.
Drugač pa lahko v bistvu samo eno sladilo uporabite, lahko tudi navaden sladkor, ja, če si rekel, pač čist po izbiri, ja. kar jaz ponavadka delam navadne, da malo rjavega pa malo belega sladkorja. Okay. Tako da, čist. Znamo pa 100 gramov kokosovega, evo, kako bomo pa to zmiksali. Tako je. Pa reka si, da se ful dolgo miksa. Ja, 15 do 20 minut. Ful je fajn, če imaš tist robotski sestavljika, ja, sam miksa, da ne raba zraven stati. Jaz, ko sem toliko pekla, sem si kar dva kupila. V enu so bili veljaki, v drugom manjaki in je bilo ful bolj prekrasno. Zakaj pa, zakaj se pa morate dolgo miksati? Načeloma vsi biskviti, ki se delajo za tortico, se morajo ful cajta miksati. Sladkor, okay. da se speni z romanjaki. To naredi pol bolj puhast biskvit, naraste lepo. Ob takih biskvitih skoraj ne rabaš pol pecilnega praška. Pa tudi biskvit ne prije toliko zbit. Aha, če se okay. full cajta miksa. Se, okay. Tako da jaz vse, mislim, kar koli se miksa penasto, jaz miksam 15-20 minut vsaj. Okay. Daj, tudi posim pa ure, pa grem. Pa greš. Okay, ja, torej, bolka se zne pa boljše. Okay. Torej, kaj, zdaj najna naloga v bistvu, da to boje stepeno? To pa še z maslo mora dati samle noter. Aha, kam? V? V romanjake okay. pa tole. 180 gramov masla. Tako. Tudi smo ga že mi neprej natehtale, tako da imamo 180 gramov. Fajn je, da na stopni temperaturi, da je malo bolj mehko. Ja, stok, če na roke miksaš. Evo, takle. Viš, tu bi mogla zesti, on ga zdravo prinesla. Ja se, nisi to je jedina stvar, kaj nisem samo prinesla. Ok, teda mi da se zelo odma miksanja, torej sem rekla, oboje približno 15 minut, ne? Tako, sam tako 15. Se vidimo, če 15 minut. Dokler niso. Ok, mi dve sma zmiksele. Tole, boš tom posnel od blizu. Je Nina miksala 15 minut, tole je bilo pa na hitrcu 3 minutke pa je ratelo. Pozdravljena sem pripovedala, da smo v beljake dale še en štepec soli, ker se bolj stepejo. Ne? Ja. Tako. Ok, zdaj to mama, kaj naprej? Zdaj bo pa zmešale suhe sestavine s tem, tako da prvo bo okay. natehtale vse suhe sestavine. Ok, dobro. A ja, bo ta malo posodica, ja. Ja, kot jo boš rekla? Bo boljši, bo lažje v večji meči. Torej, kaj za vse rabo? Poglavno. Zdaj pa rabila. Mandla? Rabila, ja, 80 oziroma 180. Ja, videli smo, bomo danes delali samo z mandli, ti si pa rekla, da lahko daš tudi pol mandlje po olešnikov. Lahko pol mandlje po olešnikov, lahko sam mandlje, lahko samo olešnike, lahko eno tretjino mandljev pa, dve, mislim, druge dve ja. Tretjini olešnikov. Torej, čisto želje. 180, ok. Jaz bom sam tudi malo združila, da lahko so umestno, ok. Potem ja, fajn je, da je čim bolj tako. Pol mava 45 gramov moke. Bomo uporabljali pilino belo moko. Ja, to je bilo kar presejale, mislim, da bo vsaj nekaj presejenega. Jaz sem doma malo večje tale cedilo, tako da ponovat kar vsedam čez cedilo v tole maso. Ampak ni pa nujno. Čekaj, preveč sem dala. Mi še izunaj s temi moj gre. Torej 45 gramov si rekla. Tako. Sem že na 20 skor. Te ni ugasno. Ne, ne, to se vidi. Če ima fora, da preseš, mislim, zakaj preseš? Da ne dobiš, ne vem, če stepaš to potem noter, da nimaš kugelce, da, nimaš kugelce da ne ogrizneš v moko. Ja, ja. Pa tudi lepši biskvit, no, lepša struktura pride. Ok, tole. Možno, da je še kakšna druga fora, zakaj, ampak ja, tole. Ja. Ok, ama? Žlico rabba zdaj, ne? Ok, tole imamo žlice okay. veliko. Dve velike. Izvoli. Dobro. Na, kar nadaljujo. Tri žlice kakava. Tri žlice kakava. Temnega kakava, nekakšnega benkota. Ja, to tudi nešlični kakav. Ja. Tole je, a lahko kar tek na oko? Ne, na žlice. Okay. Vse točno treba. Ja, to je pa sači čarstvo. Ja, ja. To ni tako, jaz ko vse malo na oko. Ma dejansko pri popsih, mislim, jaz sem ne vem, pozabila, da že malo, mislim, pol masa sem dala na mes cele. Ja. Pa ne vem, dva jajca sem pozabila, pa je čisto vedno rato. No. Aha. A to si ti nek posebni primer, ko vedno rata? Ne. Pa to, mislim, ta masa skoraj, mislim, ta masa vedno rata, tako bom rekla, okay. no. Tudi tečaje, ki sem imela s temi popsi, torej, tisti, ki vam ni ratalo, vam ni ratalo zato, ker niste imeli vrejo recepta. Ja. Ok, dobro. Ali pa začetniške sreče, ja. Oziroma nesreče. Ne, ti si prevekla, da je problem vezivo, ne? Če nimaš ja. Take stvari, ki... Ja, dejansko, jaz, ko sem prvič delala, sem kar nekaj dajala noter, neke čudne namaze, ki pač sploh niso bili vezivni. Tako da pač valjda mi je vse razpada. Pač.
pa padali dol s palčki. Pa ful je pomemben, kakšne palčke so. No? Ne vem, papirnate so ful boljše, kukar kakšne plastične, da ne spuzi dol. Ok, treba da so papirnate, če ljudje bomo uporabili. Ja, pa še kokos bo rabile. Ok, kokosa bo pa dale 9 žlic. Ok, ena stvari so po žlicah, ene so pa po grami. Ja. Mislim, po žlicah so tele, ki jih je manj, da za noter. Ja, tole, to tako je, to je ena žlica. Ja. Dejansko tudi, če daš malo več kokosa, ni noben problem. Lahko se tudi to fino mleto kokosov moko uporablja, pa narediva malo razmerja, ne vem, malo tega, pa malo tizga še. Uh-huh. Ta recept vedno, mi vedno rata, no, tako. Tudi, če se kaj narobe naredi. Ja. Ok. Tu pa fajn je, da dava še malo pecilnega praška, notri, zaradi tega, ker je biskvit dosti težek, pa da vse malo lepše narasti. Okay, ni pa nujno, no. Lahko se da tudi tisto sodo. Okay. Uredo, da se bo. Okay. Torej, ne smo dali čisto malo pol žličke, no, pecilnega praška. Okay. Med mešanjem smo pozabili, da notar tole. Vaniljo. Vaniljo, tako da bova dali zdele, pač tudi noben problem. Zdaj smo da aromo vaniljovo, lahko vaniljo sladkor date, mi bo sam 100% vaniljo čist po želji, no. To bo malo vrača. Ne, bo vredo. Tukaj bo čisto super, kakor se da lahko. V glavnem, ja, to se mora čim lepši, pa čim bolj penasto steps. Se odvisno, kaj imate, a ne? Ti si rekla, ko imaš unga... Ja, jaz sem tistega robota, ki samo sebe miksa, je ful lažje pol to pripravljala. Pa malo bolj penas, drugač, ti si rekla, pa, ja, ne, zdaj le vidim, ko se je malo že na temperaturo navadila, je tudi struktura temu. A podobno? Ja, tako. Okay. Kar uredo, no. Glavnom, ja, zdaj bo pa tako. Zdaj bo pa... To bova izmenično noter mešala, malo beljaka, malo tega. V to posodo. V večjo posodo, torej, ja. Torej, imam tri posode in potem eno večje in bomo pa izmenično to mikserje. Aha, dodava zdaj vse. To dava zdaj vse noter. Ok, torej rumenjake. Dejansko v rumenjakovo maslo, mislim, maso daje v vse izmenično beljake, pa tisto. Okay. Jaz bom sam pogledala, če misle, če sem vzal. Ja, pogledaj. Ampak se bo vse en rada. Ok, zdaj pa tu bomo še tole privjerila in kaj ti pa lahko začneš. Imamo dale smenjance, smo dale maslo, smo dale sladkor, smo dale vaniljo, mandlje, smo dale moko, kakao, kokosov moko, pecilni višček, soli, vse smo dale. V glavnem, prvo rundo sem dala zelec tole, noter, pač torej, suhe sestavine. Okay. Zdaj pa še beljake dodale. Okay. Pač beljake vedno v vse biskvite, pač ne glede na to, kaj pečete, se vedno tkole vmeša noter. A se vidi? Bo tom posnel odblizu. Dejansko od notranjosti vedno prevzdiguješ biskvit. Tako se rahla, mislim, dejansko je bolj zrahlana masa potem. Ker če bi sam stepil noter, ne bo narastel tako, kar je treba, pa zbije se vse skupaj. Pa ja, malo tega, malo tizga. Nikoli ene sestavine sam dati noter, zaradi tega, ker če bi dala ful preveč teh suhih sestavin, mislim, nikoli samo enega tega naenkrat, pa potem to, zaradi tega, ker je masa dosti gosta in jo je treba rahlat vmes. Zbil bi se v kepo, no, če bi bilo preveč, zaradi tega se daje izmenično. Ok, dobro. Super. Torej, dejansko to bo zdaj biskvit, ki ga bomo naredila in to bomo dalje zdaj mide pečt. Tako, za ene 15-20 minut. Kolje je odvisno, kakšen pekač je, kako globoko pride v pekač. Mi ne imamo takele pekače, bomo razdelila maso na dva dela. Ni pa nujno, lahko je pa on pač pravo kot navadni pekač. Ja, tako. Pač, okay. Dejansko više kot prije ta biskvit, čakaj, zdaj smo dali na zadnje to, bo dali se to. Više kot pride biskvit, dlje časa se mora peč pa. Bom pokazala foro, kako preverjaš, če je pečeno. Ja. Okay. Ni vedno samo ti zobotrebac, lahko tudi potipaš in če se nazaj dvigne, pol biskvit je pečen, ni treba nobenega zobotrebca, pa nobenne okay. stvari noter. Okay. Glavno, če zdaj sva to, zdaj bova dale še malo tega noter. Ok, imamo zdaj vse. Ful je fajn, da se gleda pač, kako je ta masa, no pač, če vidiš, da se ti zbija, daš takoj beljake, če vidiš, da je že tako, če daš pol še malo tizga. Glavno, ful je lepa masa, no. Dobro, bora tam. Itak. Ok, torej ja, tole sem pa jaz pekače treba namastiti, jaz sem ga že prej z maslom namastila, tudi da ga bomo pa lahko dalje maslom ide kar lepo noter. Ful je dobra fora tudi z oljem v spreju, se sam pošprica lepo. Ja, sem imam samo oljivni. Ne, pa ne, ne vem, nisem še probavala. Ne, se bolj že. Moje sladice so bile bolj nezdrave. Evo, super. Ful je lepa masa, tako, taka rahla mora biti, taka penasta. Tako, tako da ja. Dobro si zrihtala. Ok, zdaj damo pa pol.
lahko pa vse v enega, tako smo rekli. Mi da bomo dali rajšo dva, zaradi tega, da se bo lahko čim hitro izpekla. Ja. Pa damo peč vedno v segreto pečico, teda mi da smo segreli na 175 stopinj. Za ventilacijo smo dali, ker pač je z drugega programa ne znam uporabljati, tako da vse na ventilacijo naštivan. Opela. Ja, super, tako. Zrihtano. Ja, šlaka tom posname naš maso. In lahko damo pečico? Lahko. Vuhu. Pa dejmo. Ja, bomo še posneti, ja, absolutno. Takle. In gremo v pečico. Tak. Zdaj pa imamo 15 minut, ne? Da bo spravljava. Da bo spravljava in... Ampak prava čokolada. Tako, potem pa se vidimo naprej. Torej, ja, mi dve pečima že tole zdaj 13 minut vmes pripravljama stopljeno čokolado. Na kak način? Dale sva čokolado, ta je bela iz Lidla, ali pa temna čokolada. Tako da bova, belo bova pobarvala z barvo prahu, da bo modra. Ok. Zakaj ne roza? Ne vem. Da ne bo vse roza, ne bo malo božični popsi, zdaj, ker je že december. Tako da ja. Stopimo je pa, moramo dati pa ful veliko čokolade, ne bomo vse to porabile, a ne, da bomo doma povejati, ampak stopimo, moramo veliko, da bomo lahko pomakali noto, ja, ja, ja. Zato, teda mi da bomo stopile v tele vreli vodi, ne? Tako, voda bo zdaj zavrela, mi da bomo dali to noter, pa dodajale bova kokosovo oščavo, okay. Ja, olje. Nekaj sem mislila, da še moram povejati, a ja, da je fajn, da imate pač visoko, ne, posodico, pa... Tako, visoko pa osko, da ne gre toliko čokolade noto. Ja, ja, ja. Zdaj, če imate ful popso, pa ne bo pač večja. Drugač pa mi dve, kaj bova naredile, ene par bo tole čist dovolj. Pa še ta čokolada polka ostane, jo sam pospravite v omaro, pokrite, pa lahko uporabite, če... Pokriš. Tako, ja. In tak, je glih prav se grete, da se ne bo bolj pokvarila, medtem, kaj bo ostala v omari, tako da... Okay. Jaz ponadam v omaro, ko pa že delam popse, dam v posodo, jih spet stopim in spet uporabim, tako. Aha, okay. Stopimo pa pač na, vedno, nikoli direktno na ponvi. Ne, jaz dajem posodico v vodo noter, zaradi tega, ker bela čokolada je ful občutljiva. Ko jo topiš, se ful rada sesiri. Yeah. Tako da na ta način se še nikoli ni sesirila, tako da to je najbolj varen način, da se čokolada lepo stopi. Ampak glihte pravo temperaturo, ja imaš tudi za popse, pol, ko je stopljena. Dejansko, ko zavre, dava noter tole, se bo dale, se bo vojte videla. In ko je stopljena, ogasneva, postiva v topli vodi in je dejansko čokolada skos na topljem. Skos na topljem. Ne bo se ohlajevala pa starjevala, ampak pač popse jo bo pol malo predil. Okay. Tako da ja. Zdaj Tako, postavim noter. Okay. Vode pa damo kaj do polovice. Ja, to nekaj. Tole bo super. Okay. Tako pa tole kokosovo. Eno žličko. Tako. Zdaj, čokolade smo uporabljali približno 300 gramov, nekaj takega, no. A ne? Ja. Vsake, 300 bele pa 300 temne. Ok, kupimo pa tega pa približno... ja. Od oka, jaz to vedno delam. Okay, dejansko morajo dobiti samo te pravo strukturo. Maso. Zdaj, če dava preveč kokosove mašave, dodava pol še malo čokolade, če dodava preveč čokolade, dodava več kokosove. Jaz ponovat počas smešam, ne vem, začneva žličko ali pa ne vem, z, recimo takole dve žlički me jih začajni. Yeah. Dodava v, se pravi, 300 gramov čokolade, na vsake so dale po tri. Yeah. Tam nekje. Samo je pol odvisno od kukaj vela konček. Ja, ja, itak, ja. Tako da bo videla to, kako se bo topilo, pa kaj prijo, da ste te prave strukture bo povedale. Pa dve žličke bo še rado. Dve žličke? Da bo bolj tukaj mešala, da bo vidite. Pecle ste. Okay. Tako da ja mešala, pač da gre ta kokosova maščoba še malo na dno, da se bo lepš stopila. To v bistvu delamo zdaj za priliv, ne? Ja. Joj, to se bomo dan sladkali. Zdaj, veš kaj, tisto je zdaj že 16 minut, če boš pogledala, pa pokazala, boš tom posnel, na kak način. A ti še rabiš kaj, da se boš pekla? Ne. Glavno ponovati, ker sem takole potipam v biskvit, če grem nazaj, gor, ta še ni pečen, zaradi tega, ko gor malo bolj peče spodi, ne? Če gre biskvit, ko ga daš not nazaj, gor, potem je pečen. Tale še ni pečen, kaj ko hudo, bo da bo še malo pekla, ko malo daljše pečenje. Torej, zdaj vete, kako morate pogledati, če je stvar pečena. Ja, jaz damo pa tudi zobotrebec. Ja, jaz pa ni zobotrebec, tega trika nisem vedela. Ma, če imaš več tega, da ful pečeš, pol je lažje tako, kot pa vsaki zobotrebec. Ja, ja.
Dejansko ta čokolada pol kar zgine, kot vidiš. Ja. Je kar naj prej bilo polno, zdaj bo pa... Zdaj pa načeš. Zdaj razumem, ja. Zakaj tako veliko rabimo. Ja. Ok, cool. Evo, super. Moja se že topi. Moja tudi. Takle. Čokolado stopimo, ko je biskvit pečen. Bomo pa kaga, pa, kaj pa naslednja faza potem, ko biskvit spečemo? Biskvit bomo pol ukladile. Ok. Jaz ponavljati pustim, da biskvit stoji par urc, recimo, okay. Koliko se ga lažje drobi. Mi da ga pa zdaj narezale okay. Na koške, polka se bo po 5 minutah mal začel kladiti. Okay. Ga bo obrale, narezale in pustile to, da se posuši, pa bo pa naredile maso. Okay. Tako da jaz ponavljati, ja, biskvit, ko spečem, pustim, se pravi, par ur, okay. Potem pa ga nadrobim, dam v hladilnik še za 2 urci, recimo. Okay. Ko je že noter mascarpone, pa nam pač... Ja, ja. Bo pokazala, ja. Potem pa, ko je to, potem pa to ven vzame iz hladilnika, ko je masa že malo starjena, ker je ful lažje lepe krogelce delati. Ja, če bomo tako delale, pol krogelce ne bodo čist lepe pač. Torej, dejansko... Bo ful teže valjati. Za pop se rabiš kar veliko časa. Ja. Mislim, čakanje vmes veliko, ne, da se stvari pol ohladijo. Teda. Je pa pol dobra lastnost, daš jih lahko v skrinjo, pa jih pa sam, ko jih rabiš, ven vzameš, pa daš v pomoče za čokolado. Aha, misliš, krogelce. Ja, ko krogelce narediš, jih lahko daš v skrinjo in pustiš pač v skrinji, dokler jih spet ne rabiš. Potem pa, ko imaš na priliko, jih vzameš ven iz skrinje in jih kar direkt iz skrinje pomakaš v čokolado. Čokolado, še manj so trde, ne? Ja, ja. Pomakaš čokolado. Tako da je pa fajn, da skrinja ni ful na nizko temperaturo, ja, ja. Da ne pridejo toliko... Distančni. Tako. Pa problem je lahko ponovati tudi pol vlaga, se pravi, ko daš ti ven iz skrinje, na toplo, ja. Ful radi se z rosijo ja, in jih je ful težko oblivati, tako da je fajn, ne vem, ali da jih daš prej en dan v hladilnik, aha, če imaš okay. Recimo ful mrzlo skrinjo, če pa nimaš toliko ohlajene skrinje, pa ni potrebno. Okay. Zdaj ti imaš malo več čokolade, kaj jaz. Ja. A ti dam še ima? Bo dale še malo temne, ja. Okay. Dam še malo temne čokolade, ki ti malo razdrobim. Takle. Tako da, ja, čokolada mora biti tukaj, da se lepo noter palčka pomaka. Vse lahko daš kar tako. Kaj pa, tvoj najljubši del okraševanja, verjetno? Ja, dekoriranje. Dekoriranje. Tudi pri tortah je bil vedno moj najljubši del dekoriranja. Pa še zdaj sploh peč, da je torte? Ne. Ne. Še za svojega otroka sem me naučila. Pač dejansko zmanjka časa. Sem. Ja, itak, sej, ko imaš tukaj ni stvari. Kdaj rečem, joj, ful dobro, dobili smo novo stvar, jaz bom to testirala, pa poslikala, pa objavila, pa... Polje prej razrežemo, kukar jo zakoliram, yeah. Tako pač. Yeah. Koliko imaš pa v bistvu različnih izdelkov v trgovini na voljo? Ja, ali veš? ne vem. Jih je pa čez 1300 zika, 1500, tam nekje. Zdaj le, kaj jo dodajamo na spletno stran, pač, ja, to je kot ve zelo zahteven ja, del ja, ja. Spletne strani, pač dodajanje artikla gor. Širit ponudbo, ja, ja. Ja, pa širit ponudbo sploh ni to, pol je večji del ta deklaracija. Ja, ja, vse, to, kaj treba pol zrihtati. In pol pač to čaka v trgovini, da prije sploh na spletno stran, tako da pol velik stvari so v trgovini, pa jih še ni na spletni strani. Tako da na spletni strani jih je zaenkrat 1000. Kje pa imaš trgovino, nam boš povedala? V Sneberjah, to je pa... V Ljubljani. 7 minut naprej od BTC, ja, ti dom žala. Ljubljanski koncert, tisti, ja. Ki od drugo da gledate. Pa še tako iz avtoceste, tako da dejansko ja, ni... Ja, res, jaz podprišič, ko so šla dol, pa se tako... Dol, pa si tako, ja. Evo, jaz sem stopljena, veš? Odlično, pa pa to kar ugasene. Okay. Pa pustile zdaj... To ugasene? Tukaj, da se topi, tale se tudi samo od sebe. Zdaj, koliko so ne bo več dojale. Zdaj, bilo pa fajn, da bi ti mi posneli to, kako zgleda ta čokolada. Okay. Taka lepa struktura mora biti, no. Zdaj, če bi bilo preveč, koliko so noter, bi videl, ka bi bila ful vodena. Če bi bilo prej čokolade, pa ne bi bila taka mazljiva, no. Tako da zdaj bova to pustila kar v vodi. Okay. Ugasene bova tole. Ok, sem že ugasena. Dejansko, če se bo pač odmed tem časom, ko bova mi dve kugelce valjale, pa vse to, če se bo strdila, bova pa spet malo pržgale, pa se bo spet malo stopila. Okay. Tako da to bova spremljale. Torej zdaj naslednja faza je kaj? Naslednja faza je zdaj vzeti vam biskvit, pa pogledala, okay. Kaj se pa dogaja z njim. Pa pogledam, kaj se dogaja, bom jaz to malo omaknila nama, da bova lahko biskvit dali sem. Ok. Dobro, zdaj je 20. Zdaj. Ja, odvisno kako pečico imate, no. Ja, moja ful hitro speče. Ja, moja pa ne, moja je zelo posebna. moja je zdaj le crkala. No.
Dobro, da imam dve, da sem lahko čez spekla. Pokale, imamo malo pauze. Podaj, imamo malo pauzo, ali pa krogalce, če začnemo. Aja, ja, jaz sem pripravila še eno maso. Imamo še eno maso, da ne bomo rabili zdaj pet. Tako, da nova rablja tukaj cajta čakati. Sem jaz včeraj že pripravila maso. Zdaj lahko še pol zgleda, evo, pokaži še zgleda. Ja, trdna je, no. Potem, ko bomo sestavljali to maso, ko jo bo pa dodajali mascarpone, pa pač tole kavalir, boste videli, da je ta masa mehka. Ko jo daš v hladilnik zaradi te čokolade, se strdi in je ful lažje oblikovati krogelce. Okay. Tako da, jaz predlagam, da ja, zdaj le, ko bo še 5 minut počakala ta biskvit, da kar že izvaljava krogelce. Okay. Tako da tista masa, to, kar so zdaj le delale, bo vas demonstrirale, kako se pripravi v to maso. To maso bova pa midva zdaj oblikovala v krogel, se pa zakurirala, pa pač se igračkale. Dobro. Kaj rabimo, da to zdaj razvaljamo? Roke. Roke, torej to je to. Roke, pa tehtanco, pa eno podlago bova rabila, da bo dejale krogelce gor. Okay. Pa da bo šla v skrinjo, to mora pač. Okay, lahko dava na deski? Lahko je ravno. Okay, pa dava na desko. Tole. Tako da, ja, lahko kar dela v krogelce. Jaz ponavljati tehtan krogelce. Okay, tukaj na tehtnico. Jaz si roke vedno pač, mislim, ti zaprat se mi je roke s tem zavljača. Sploh, kad delaš krogelce, je fajn. Pa, bolje fajn, da se sopi na tim brisačkem. Okay. Pričamo roke, da ni kakšnega praha, pa tako da okay. Temle. Dobro. Ja, jaz, ko sem delala te tortice iz fondanta, se dejansko na vsake tortice točno vidi, v kakšnem okolju je bila narejena. In čim si ti kole pol naredil v predpasnik, se točno videl, da je prah na torti gori. Pač ja, in od tega imam kar. Okay. Glavnem, ja. Jaz ponavadi valjam 20 gramske krogelce. Okay. Tehtam jih pa samo zato, ker mi je pač lepše, so vse enake. Okay. Tako da... Dobro. Ja, v glavnem, ja. Od tehtaš lahko, ne vem, ful je lažje, če si jih večkrat, ne vem, greš 20, pa ne vem, pol. Aha, na 40 pa še jaz. Tako pa, zdaj kaj zdaj jaz? V glavnem, ja, kukor vidiš, je masa ful kompaktna. Ja. Tako da, ja, zvaljaš, malo feelinga rabeš, no, to tako da vaja dela moj stran, ampak dejansko bolj kaj hvaljaš, fajn je, da ni nobenih tistih razpokic v mestu, se pol ful na čokoladi vidi. Tako da, ja. Okay. Nisem še tam, kot ješ. Ja. Wow, kako lepo. Pa to je perfektno oblike. Ja, ja, tako mora biti. Moja ni. Ja, ja. Čekaj, da je gore videla. A vidiš, da ni? Ja, bom še mogla malo vaditi. Mogoče lahko malo popraviš za mano. Ja, to bom pa iz informacijo, da... Da. Ja. Se tu pa moraš biti, si mislite te lepe stvari, kot so te torte potom... Rani smo s prijateljico delali božično torto. Ja. Se je pol hvala naučiti, kako se naredi torto s fondanta. Kati? Ja. In ona mi da delava snežake in krogelce itak, ne? Yeah. Delava snežake in jaz naredim svojega snežaka, ona svojega in ona pravi v redu, pa jaz ko... A, dobro. Ja, rečem. Pa pa tako gledam, pa jaz ko... Ali pa čaki, povzamem pa ga po svoje naredim. No, jaz sem reči, da je moja, sem dala. Bom popravljala, če bo kaj, da ne rabaš mi dvakrat reči, ker pač... Boš samo od sebe. Samo od sebe. To popravlja. Ok, malo sem več dalje. Čekaj. A se mi da malo dve tehnici. Ja, mama dve tehnici. Čekaj, še jaz. A imaš tam? Ja, bude te moja. Mama, iste tehnice smo vzvili. Ja. Jo. Kupa, več kupa, prije s te mase, približno krogelsko delamo danes. Zdaj 20 gramov je ena masa, po mojem bi mogli stekti. Aha, stekti, ja, vse mi se lahko stekti. Bomo pol stektali v mes, pa bomo mes vedela, približno koliko pride popsa. Se zdaj ne bomo vseh tule delali pred kamero. Bova jih naredila tako, da bova. Bova časli, ja. Sam tako, da. Bolj, že se pol po dekoraciji malo bolj. Malo bolj igramo, ja. Igramo. Ne smijam pozabiti v mesta biskvit ven dati. Bova zdaj le pogledala, ker mislim, da zdaj bi mogo biti. No. Ok. Ful mora vsak svojo pečico naštudirati. No, kle, kako imaš to neko tehniko, takle neko? Ne vem, tako. Takle. Pore, da ga ne smeš prav stiskati. Ja, lahko pa narediva tudi lučke. Dejansko tiste popsikalse. Ja, ja. A si jih že kdaj videla? Videla sem jih, sem zdelala, še bolj če nisem. Meni so recimo ful lučne, pa ful jih je fajn dekorirati. Ne vem, zbog ne vem, zdaj le te božični pops, mislim, popsikalsi, pa to jih je ful lažje delati kot, ne vem, tele. Sploh, če greš na kakšne oblike, ne vem, pingvinčki pa, ne vem, božički pa... Bomo kar pri krokcih ostali. Sam je ful nasitna, ful je velika tista pač ja, lučka, ja. No. Tako da popsi so meni pač še zmer. Ok. Tako, jaz bom zdaj sam pogledala ta biskvit. Ok, pogledaj biskvit, je že. Vete tehniko, klaka preverite, če je že. Tako, ja, zdaj pa. Zdaj pa boka, dama ven. Dejansko, ja, ko ga primaš, nazaj gor gre. Pa ni več koliko pudin, kot je bil prej, ker še ni bilo prepečeno. Okay,
pripravila. Da, ja, tole bo zdaj bo zelo, ima kakšno rešetko, da bi tole dala? Ne, kar ne tukaj. Ne. Mislim, sam to rešetko imam kaj noter. Ali pa je bom dala s tamo ja, je tam nekaj rešetko. Fajn je, da recimo, če se pečejo biskviti v teh pekačih, da so na rešetkah. Zato, da ga lahko, da prije spadi zrak, da se ohladi, pa da ga pol pa sam ven skipamo. Ja. Vmesto ogasne nas nekaj posnake. Evo, kaj zdaj še malo krobec naredimo? Lahko. To pa še, ali to bi morala zdaj malo počakati. To pa zdaj bi čakali 5 minut. Ok. Se pravim, fajn je, če so rešetke, da se da to na rešetke, sploh če so te pekače. Aha, okay. Drugač pa za pop se nima veze, ker itak se ga lahko... Ko se itak zdrobi pol biskvit. Itak se zdrobi biskvit, ja, pri torticah je pa fajn, da je spodi, ker pač ja. Rabimo le ravno osnova po vse. Bo pa videla, kako bo vam padel. Tako da. Okay. Dobro. A moja, ti boš popravila? Ne. Tako zakaj ne? Se so, se švidla. Pa dejansko, ko se zdekorira, se lahko čisto vsaka stvar skrije. Okay. Aha, ja, pa bomo ne dali pikice. Bomo dali pikice, bomo malo risale z eno čokolado, pa z drugo čokolado. Dobro. Ejo. Tvaj, slej to. Ja, se pol počas dobiš, da ritmeš. Ja, pol gre. Dobro. Ok, tole smo rekli, da še počakamo. Tak, ne. Kaj pa, zdaj naslednja faza je pa v bistvu že krašenje, ali kaj? A, pa je hvala v skrinjo, pa pa krasile. Tako da se že pri koncu skupaj. Ja, kaj pa, daj bi vune palčke dama? A, polka jih bova dejale v čokolado. Aha. To v skrinjo gre brez palček. Aha, zdaj bomo reči v skrinjo. Ja. Torej zdaj oziroma da... lahko jih dava tudi v hladilnik. Fajn je, da so hladni, no. Okay. Zaradi tega, ker se čokolada ful lep špol posuši oziroma stvrdi na tem. Torej, ok, zdaj naredimo kroglice, naslednja faza, predn začnemo krasiti, je še hlajenje, ne? Tako, tako. Koliko časa pa? Spet odvisno od temperature hladilnika. Okay. Tako da okay. Lahko jih damo v skrinjo za 15-20 minut, okay. Tam nekje. Okay. Ali pa v hladilnik za, ne vem, slabo urca. Ok. Dobro. Dejansko ja, pri popsih lahko imeš še pol drugih stvari delaš. Ker je čakanja. Dejansko je tudi, mislim, tako je tudi pri tortah, no. Okay. Že sem za vas tekla. Sem se že zmedla. Tako kot nekaj. No, se pravim, mi da ima tele kroglice dokončale, ja. Dalje v skrinjo, pa se potem vidimo naprej pri krašenju. Tako. Ok, mi smo glavne stvari pripravili. Zdaj nas čaka biskvit, da pokažemo, kaj ga pripraviš potem do konca, preden ga daš kladit, ne? Tako. Pa neče nad mrezco, mi dve nisem imela nad mrezco. Nisem imela mrezce, ne za to. Evo. Tako lepo. Jo. Kaj pa zdaj s tem biskvitom? Zdaj ga bova pa, pa če zdaj se itak že malo hladil na matcajt, okay. Ga bova sam narezala, tako da se bo še hitreje hladil. Okay. Drugač pa ga pustimo ne, na sobni temperaturi, da se tu shladi. Okay. Tle spodi vidim, da se nama ni dobro spekla. Ok, lepi še malo bolj. Bola je to stran. Voda lepo stran. Ja, to je moja pečica. Ja. Vsak pozna na najbolj svojo pečico, tako da magar bi mogla dati na manj, pa ja. Dlje časa. Ja. Da, bi, da se ne bi gor tako prepekla. Tako da bova tele zgornje tele so kul, pa jih bova sam narezala. Ok. Prav, ta je pa lepo. Ta je pa vredo, ja. Super, sem tale ni bil. Sam tudi ne del čekaj. Voda lepo stran. Ok. Nekaj tudi še. Ne, kle bova uporablja za tisto. Voda lepo samo tle. Ok. Voda pekač. V glavnem ja, narezali bova sem zato, da se bo hitrejš posušil. Ok. Lahko še sem pomagam, ne? Imamo še nekaj nožo. Torej, lahko pa pripustijo, pa počakajo, da se samo... Tako, ko je, ko je, ko se samo od sebe. Mi da vas je to malo pohitrile. Pohitrile vse skupi. Kolem dala še sem. En je bil ful lepo počen, tukaj pa ne, svaši. Ja, to je moja pečica. V glavnem ja, bolj, ko bomo narezali, pa dal na razen, hitrej se bo to zdaj nama ukladil. Ko je pa ohlejen, pa lahko pa mi da to zmešamo z mascarpone in pa čokolado, oziroma Nutello, kavalirje in karkoli. Po pa dava to zdaj na stran. To dava na stran. Ko bomo šle zdaj delati kruce, ko bomo pa to šlo. Pa bova pa nazaj šle na tole, kako se... Ja. Ja, bo šlala, ne? Ja, bo dalje sem ga zadnji. Da se lepo nama hladite. Ok, to je. Pol na koncu pokažemo maso. Dobre je. Ja. Zdaj pa gremo delati kruce, najboljši del. A ne? Ja. Ok, zdaj kaj vse potrebujeva, čokolada imamo stopljeno, je še mehka, je še. A kaj tukaj imam pripustima, si dama, aha, za kuglice bomo pa devale gor zdaj na... Na peki papir. Ok, kaj se še moram pripraviti drugega? No, če vzele bova perlica. Ok, posipa. Perlice dobite v tvojem šoku. Tako. Kaj je pa spletna stran? www.party.pk.si. Party pek skupi se piše. Skupi, ja. Pa party z ipsilonom. Z ipsilonom, ja. Pek.si, ok.
A tudi Facebook stran vaša, ne? Ful močno. Tudi, ja. Tam objavljam ponovat bolj slikce strank, ki mi jih pošiljajo svojih izdelkov. Tako da, ko bom velika, pa ko imela čas, pa tudi kakšni recepti. Jaz pa navajal si perlce, kar usipam takole noter v posodico. Ok. Da, ko imela tako modro. Ja, ne bojo v decembrski. Wow, lej, še snežinke so. Tele bi jaz tako malo detaljno dala, zaradi tega, ker večje, ko so perlice, bolj škripa pol to med zobmi, pa meni to ni všeč. Ha, ne, mislim, lahko da vas kakšen kokos, okay. Mislim, lahko kakšen ga malo več, pa ja. Otroci so veseli. Kaj pa, stati mi? To so pa diamantki, to bo pa dale pol na koncu, na kakšen ga sem pa tja, da bo naredila ful lep komplet. Tole še raba, ne? Za tole raba še, ja. Ja, okay. Zapravo, to imamo perlice, tole je pa sladkor z barvo. To prije ful lepo, bo šila. Ok, dobro. Pa zvedala pa še par medvedkov, da bo še malo bolj cute. Tako da ja, zdaj imava tukaj krogelce malo v skrinji. Ok. Bom jaz. Boš ti reš, ja. Ki si malo večila, jaz ne dosežem svoje skrinje. Ok, dale smo iz 10 minut noter, tako da so se še malo strdili. Tako. Bodo? Bodo. Super. Ok. Ok, to tako še si nikoli delala, zdaj ne bodila. Zdaj pa raba, se pravi, malo bolj se tole... Tole bom dala jaz sem. Ok. Bo malo kakšno podlago. Bo nov počel se. Ne, ne bo počel, lahko ne daš. Bo? Ne. Ok. Bom jaz pa to ta čas skrišil makro, da nam mogo tole. Glavno čokolada se mi zdi, da je vidi prvo stupljena. Da se bo bolj vidi, kar imamo. Tole bo dala sem. Trebamo peki papir. Tole bo dala sem. Ok. V glavnem ja. Palčka. Okay, in so pravno vedno papirnate. Papirnate za to, ja. Tudi kot tem dobijo? Tudi, ja. Okay. Papirnate za to, ker popsi se ful lepši primejo gor. Tako da tudi, če so gor postavljeni, mi dejo bo zdaj nadal delale, ker jih je ful lažje transportirati pa. Men so lepši. Čeprav so meni na redkih. Pa malo pomoč pa v čokolado. Se pravi, glih tok, da je konička v čokoladi. Jaz je za črno. Ide črno, jaz bom belo. Ups, jaz malo preveč. Na čudu, ja. Lahko tudi, tako ja. Ampak ni problema, itak je obvadala, tako le noša v pops. Yeah. Lahko bi bili še malo bolj hladni, no, ampak nama bo vse en tole rata. In sam pomočva noter. Do koliko pa dam noter? Čim bolj do konca. Uh-huh. Potem pa vtreseš takole. Jaz jih malo obračam. Bolj, je hladna, hladan pops, bolj, je hladan pops, lep se starjuje gor. No. A si cel ga dam noter? Ja, kar cel ga pomoč. Tamo čokolada pa lepo pride. Zdaj pa, recimo jaz sem ga takole, je zdaj perfekt skoraj, no tako. Zdaj pa ja, tako lahko. Skoraj, meni se zdi, da je. No ja, se je. Bodno skromni. Moraš ga malo tresti, tako da kar prijem palčka. Ja. Takole vtresti. Tako pa malo ga okrog obrači, da se ta čokolada pa... Da bo padel. Ne bo ti padel. Padel bi v primeru, se pravi, da bi bila masa slaba, pa padel bi v primeru, da bi bila čokolada pregosta. Ponovno kakšni candy melci, to so nadomestke čokolade, s katerimi se dela tudi popse. Pa jaz takole, recimo, ko je čokolada, čokolada dol teče, no? Tako da jaz ga ponovno malo predstavljam. Prva runda, ko delaš pops, mislim, prva serija popsov, je ponovno... Malo ti dol spada, spačka, zar sem, čekaj. Bova dala, kar sem, ona popravila. Okay. Wow. Nadušena sem. Ful bi bilo boljše, če bi imele čiz zamrznene popse. Ja, tako, ja. Da zdaj le najmišče niso čiz. Moram malo eksperimentirati, ne bom mazi tri ure snemljene. Ja. Okay. Tako da ja, pa zdaj le bova zdaj tega tole. Tako je vrjo. Jaz jih vedno smanj. Zakaj pa moš prej pomoči? Zato, da pol se palčka, čokolada oprime pops s palčko tako, da ne pada pol dol. Tako da ja, fajn je, če si čim hitrejša, pač takole lej, sam takole potreseš. Opala. Tukaj. Ja. Tukaj. Takole malo nadol, bolj, boš, kako bi to opletala, tako. Ne, časa, ko boš delala, glede na to, da nimava ful starjene mase, ja. Bolj se ti bo pač lahko iz palčka dol zmozno. A to je zdaj vrejo, kako sem že... Super. Tako? Pa jaz ga spet malo predstavila. Okay. Sam zaradi tega, da nima tok nokce, no. Tako. Ja. Mogli bi biti malo pri zamrzni? Joj. V glavnem ja. Znači, bova nadaljevala zelo. Bova nadaljevala. Ali pa fora na kjeri strani palčka daš, ko so malo različni? Ne, ne. Ne. Kaj? Fora na kjeri strani? Ne, nima veze. Okay. To še lahko naredim.
Ja, to smo pozvali povedati. Prije iz te mase približno 60 popsov, če dvete po 20 gramov, ne? 50 do 60 smo začunali. Drugače pa, če nimamo časa, jih lahko damo, ne vem, jih naredimo sam 30, 20, ostalo maso damo v skrinjo. Jaz pa si sam iz pol mase to naredila, ne? 20 to naredila, ja, 3 četvrt mase, malo ni bilo. Da se lahko... Pa če, ja, tle se nam ful pozna, ker niso dost hladni popsi, tako. Bi lahko bili še malo bolj zamrzeni, pa bi se čokolada takoj strdila. Zdaj se nama bo malo dlje, ja, pa še te lučke je malo vroče. Fule bolj še je zamrznena masa, oziroma pač malo dlje ohledeniko. Tako? Pa ne vem, teli so še ful mehki. Jaz ponavljaj počakam, da se malo čokolada strdi, okay. Pa dajem posipe gor. Ne vem, lahko se da sam takole. Krunga, ki si ga prvo. Okay. Lahko narediva tako. Lahko, ne vem, ko se ta tvoj strdi, ja. Tako, če bi imela palčko, ful je fajn, če so palčko dražniča, uh-huh. A lahko ti ga vzamem. Ja. Lahko pomočaš čokolado in pol narediš tele vzorce tako. Zdaj, če je spodna čokolada posušena, pa ja. Dava tele čez, lahko pol daš čez tole perlice in se prima sam na tale vildev. Aha, ja, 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 cool. Tako da ja. Wow. Ja, a lahko jaz sam enega okrasim? Ja. Sam pa čez nam tako lepo tako jaz, ok. A lahko s tetim? A sam posujem to gor? Ja, posuješ. Fajne, če ga daš, da spod itak nima smisla, tako da ja. Od gor do dol, recimo lahko zakoliraš. Lahko dava še kakšnega medvedka gor. Uhu! Lej, tetle se meni zdi zelo super s tem. Pa lahko dodajava v belo čokolado tudi barve v prahu. Aha, in okay. S tem obarva v maso. Lahko narediva še to. Kaj pa s tem narediva, tudi pa to uporabljaš? Tole je pa sladkor z barvo in ja? Pride ful lepo tako 3D vzorček. Mislim, ja. Tudi, pred malo tako, ne vem, kaj govorim. Čekaj, recimo, ne ja. Primer pa pops, pa sam posuje ga pa. Wow. In je tako sladkar pa barva. Lepo pride. Pa lahko dam malo tega, pa ne vem, še kakšno to perlico. Jaz ful ne mara da je ful perlic, ampak ful je, morajo pa biti. Pa ne vem. Kupa smo zdaj že naredile. Ja, tle je ful igračkanja, ne vem, lahko dava pol še snežinko. Kam je dale sem. A lahko še sem tega malo dam. Še misli, da bi jaz, imam pa rada, da je bil perlic. Čeprav si reka, da ni tako fajn okusno, da to tako. Da škrta. Okay. Da se mi skomila. Wow, ti si še zdaj to dala gor. Mal. Mal si. Ok, da imaš še vsak enega okrasi. To je res najboljši del. Ja. Zdaj še ni dosti rejena čokolada, ponovati. Ja. Aha, malo. Ali bih je zdala še vse eno skrino, predem bi jih pogljivala. Ok. Eko, da. Ali bomo medvedka gor. Wow. Ja, lej, meni se ful všeč. Ja, dejansko lahko bo vsakega čisto svojo okrasiš. Ja, jaz ponovat se zberam eno barno tematiko. Ja. In potem v tej barvi nekako, ne vem, da bo malo tega, malo tega, malo tega, da polka daš ima reko škateljco, pa ne mogoče izrub, ja, da prije ful lepo. Tako da ja, lahko je pa tisočina na barva. Dejansko to je tukaj lepo, kaj je tukaj barva. Cool. Jaz upam, da vam je bilo tole všeč, da ste uživali, da boste čim prej poskusili to, zdaj te vete perlice, pa te stvari najdete pri nej, sestavine pa v malinci, tako da lej poskuste, lahko že zdaj za praznike in se vidimo prihodnje. A boš ti še kaj povedala? Ej, ful hvala, da bomo bila. Ful hvala, ki si bila moja gosta, ki si me tudi naučila, jaz sem zdaj navdušena nad tem in to bom zikr še počela. Me veseli. Perlice bom pri tep nabavila in to je to. Super. Super. Hvala ti. Enako. Čau, čau. Čau. Tok stvari, da smo nekaj pozavili, da se vračamo nazaj in sicer moramo narediti še biskvit. Ok? Ja, evo, lele ga malo. Ja. Ohladil se je. Ohladil se je. Posoda. Okay. Posoda, jaz sem samo kamila. Ok, jaz tudi. Kaj zdaj moramo nadrobiti, ne? Da bo dobila, ja. Ok. Dobro. Biskvit moramo zdrobiti, pa noter še umešati maskarpone pa čokoladi ja. Na masko rum, ne? Tako da kar z rokami, mislim najlažje z rokami okay. To delati. Okay. Čim bolj na fino. Okay. Na kateri dajo blender, sam meni to ni všeč. Ok. Tako da ja. To je zdaj ta biskvit, ko sem prej iz njega kroglice delale. Ja. Ne? In tega bo dali pol hladiti. Torej, pa ful diš. Ful diši. Pa to je lahko tudi malo probati, mislim. Lahko. Tukaj en brownie pride zdajle. Ja. Točni tek. Tako da ja, za zdravo verzijo uporabljam kokosov sladkor, za nezdravo pa sam navaden sladkor in je to. Tako da lahko naredite in zdravo in nezdravo verzijo. Ja, vsaka druga zakvarijo, ne? Ne, vse so ful dobri, pač ful dobri so tudi zdravi. Jaz sem navajena na en okus, a več je tako malo. Ja, pa sva ga pa zdaj malo priredila, tako da dejansko moja nezdrava varianta je sem z navadnim cukrom. Vse ostalo je pa čisto. Pa isto, ja.
Tako da lahko sprobate oboje, pa lahko veste. Torej smo rekli, tole je približno za 50 do 60 porcov. Pa res ni treba vseh naenkrat. Lahko se zvalja krogelce pa jih da v skrinjo. Lahko se sam maso da v skrinjo, pa se vzame pol en dan prej ven, da se ohladi, pa se pol zvalja krogelce tako ful. Da si lahko v bistvu na zalogo narediš. Ja, ker pač kar nekaj caj da traja, no, pa pri teh biskvitih pol še malo čakati, pa se to tako da. Tako. Cool. Ok, zdaj pa jaz nikoli ne tehtam tega, kar dajem noter. Vedno gledam, da pač prije do prave strukture, tako da jaz sem vam pokazala, kako prije do prave strukture. Včeraj pa vsaj povedala približno po gramu, je? Ja, tu je ene 200 gramov. Okay. Dejansko pač taj pol kilski je. Okay. Tukaj sem jih pa porabila, tako da ne vem. To je 200 gramov? 200 gramov, ja. Pa kleba še malo poskine. Ok. Malo ruma, tu je rum, da ne bo kakih napačnih. Ja. Včeraj mi je zmanjkalo ruma in hvala Bogu imam take sosede. Da pač. Da imajo rum doma. Da imajo rum doma ob 9 zvečer, kad se jaz pravim peč. Ok. Tako. Malo ruma. Pač odvisno, kakrat imaš rum, jaz imam ful rada. Pač malo več, pijete. Lahko da te tudi brez, ampak ne, ful obar okus naredi, ne čuti se ga pa ful. No. Tako da ja, jaz ponavadno telo oziroma pač te namaze v mikrovalovki malo stopim. Okay. Danes ga ne bova, ker je pač nima. Ja, pa je že bil na tako. Da, če je mikrovalovki prije bolj mehka masa, zdaj le bo malo trša, tako da... Mislim, na 60 gramov je bilo v receptu drugače približno ja, tako. Čokoladnega namaza. Ali pa dve žlici. Tako da, če bi, lahko se da tudi več maskarpone, pa manj čokolade, lahko se da več čokolade, pa manj maskarpone, lahko se sploh ne da maskarpone, pač ko fulje. In pol se z rokami pregnetemo. Okay. Pač. Dobro. In podamo v bistvu to v hladilnik. Tako. In ta masa zdaj recimo je mehka, potem pa v hladilniku rata. Pa rata trda. To so vam še pozabili pokazali, to je pa zdaj res, mislim, ja, da smo še kaj spomne. Zdaj pa sem še zdekorirali malo pa sva. Tako. Glavno ja, masa mora prijeti tako nekako. No. Pokaž. Ko jo ozvaljaš krugalco, mora prijeti taka lepa. Zdaj jaz bi kaj še malo kokosa dodala. Okay. Kokosova moka. Okay. Če se da preveč tekočine ali pa če se da preveč maskarpone, se dodaja še kokosova moka, kar dodaj mi jo ti. Da pridemo, da ni tok mehko, kukar je tole, recimo. Tako. Prdej. Kar še. Škama biskite. Ok, dobro. Tako da ja, pa kokos nabeže nase pa še vlago in dobivate pravo maso. Ok. Jaz držim, da boš... Ne vem, ena velika tepa. Tako nekak, no. A to je za mene. Tako da ja, to je pa zdaj že malo boljše. Pride mehka masa, ko se je da v hladilnik, se to strdi in pride kompaktna trdna, tako da so pol krogalce lahko oblikovali. Tako da ja, to je to. Zdaj pa res. Adio, čau.